ti odločil za tale avto? V bistvu, kako dolgo ni bilo, si... Ni bilo na ključe, to so moje življenjske sanje. In končno sem jih enkrat ustvaril. Tako da te zdaj vabim v... Ne, zdaj pa še najprej zanima, kako dolgo si že v tem slogu, no? Kako ti to poimenuješ? Od petega razreda osnovne šole, ko sem slišal Elvisa. Od takrat. Super. In kaj te je zapeljalo, v bistvu, njegovo petje? Njegov imidž, petje. Imidž. Kaj ti pa najbolj všeč? Vse skupaj. Imidž, petje, lifestyle. Čau. Čau.